Ljubljana je eno tistih evropskih mest, ki se zaradi svoje velikosti, kolesarske ureditve ter ozaveščenih prebivalcev upravičeno imenuje kolesarsko mesto. Kolo je tudi vedno bolj priljubljeno transportno sredstvo za upravljanje gospodarske dejavnosti v marsikaterem evropskem mestu, ki sledi načelom trajnostne mobilnosti. Prebivalstvo izbira bolj primeren način mobilnosti, torej vse manj se odloča prebivalstvo za uporabo avtomobila in vse več za uporabo alternativnih prevoznih sredstev, javni prevoz, pešačenje in kolesarjenje. Gotovo ne gre spregledati tukaj pozitivnega vpliva mestne občine Ljubljana z raznimi kolesarsko spodbujevalnimi akcijami, z izgradnjo kolesarske infrastrukture. Zelo močno vlogo pa tudi igrajo vse višje cene pogonskih goriv. Za spodbujanje kolesarjanja so v Ljubljani na voljo tudi mestna kolesa bicikel. Mreža mestnih koles je že precej dobro razpredena vse do obrobij mesta in uporaba teh koles je množična. Križišča so projektirana po načelih varovanja ranljivih udeležencev v prometu, pešcev in kolesarjev. Nahajamo se na križišču Erjavčeve, Večne poti in Škrabčeve ulice. Križišče, ki ga vidimo pred sabo, je bilo pred kratkim urejeno po načelih dobre prakse, kot veljajo v kolesarsko dobro urejenih mestih. Kot vidite, so bili uporabljeni elementi neposrednega vodenja skozi križišče in ne v obliki pentlje, esa, vijuge, kot je sicer v preteklosti bilo v Ljubljani v navadi. V mestu se srečujejo pešci, kolesarji ter motoriziran promet. Ponekod gre za dobro sožitje. Špica je urejena po načelih tako imenovanega skupnega prometnega prostora po angleško shared space, kar pomeni, da si vsi udeleženci v prometu na nek prijazen način uporabljajo oziroma si delijo ta prostor. Cona za pešce je, razumljivo, izjemno priljubljena tudi med kolesarji. Vendar lahko prav to mešanje pešcev in kolesarjev pripelje do težav. V bistvu je sožitje različnih prometnih sredstev, kot temu rečemo, končno v istem prostoru eno najpomembnejših vizij, kako naj bi se urejal promet v mestih. Mi smo odprli v Ljubljani prostor za pešce in za kolesarje. Seveda, ne? In seveda se že pojavljajo zamisli, ideje, ne? In kritike, seveda, da to ni dobro, da je treba kolesarje ločiti, da je treba poiskati sporedne kolesarske poti, ki bi potem pustila pešcem, da se spet svobodno obnaša. Vendar se je pozabilo, da se te pešci pred kratkim še niso mogli svobodno obnašati, so se bili vendar utesnjeni v prometne tokove, vseh vrst avtomobilov, avtobusov, ki so pravzaprav križali in utesnjevali javne prostore, ki smo jih pridobili nazaj. Kakor se dogaja, da avtomobilisti ne pazijo na kolesarje, se tudi zgodi, da kolesarji ne pazijo na pešce. Torej, vsi bi morali paziti na šibkejše od sebe in dejstvo je, da se to trenutno ne dogaja v dovolj veliki meri. In akcije, kot so deljenje letakov, upamo, da pripomorejo k urejanju stanja. Za izoblikovanje strpnosti je treba pripričati obe skupini. Ne? Skakaj tudi pešci ne bi se ozirali okoli, ne? Tudi oni ne bi pazili ves čas, kaj se dogaja v prostoru. Nekatere kolesarske poti vodijo skozi zelene oaze, v katere je vstop avtomobilom prepovedan. Vstop v park je oblikovan na način, da prepušča pešce in kolesarje, ustavi pa voznike motornih vozil. Klopi so postavljene točno na takšen način, da lahko pešci in kolesarji pridejo mimo njih, medtem pa voznika avtomobilov ne morejo in s tem je park osvobojen avtomobilske pločevine in hrupa, ki jih avtomobili proizvajajo. Ljubljana je torej kolesarjem prijazno mesto. Še vedno pa obstajajo območja, ki jih je potrebno izboljšati. Ta nova povezava vzdolž Večne poti naleti v nadaljevanju na problem, kot ga vidite. Namreč ravno pred hribom in nepreglednim ovinkom poleg avtobusne postaje se pot trenutno
zaključi. Vendar bo v kratkem tudi ta ovira premagana in bo pot lepo speljana dalje čez hribček in v nadaljevanju se bo priključila na že obstoječo peš pot, ki vodi dalje proti živalskemu vrtu. Zelo dobro bi bilo znotraj mestne občine Ljubljana ustvariti konsenz, dogovor, da se bo samo alternativne prevozna sredstva spodbujalo, ampak se še vedno do neke mere spodbuja motorni promet. Kar se pa infrastrukture tiče, so pa naše želje sledeče. Najprej, da se Slovenska cesta, glavna mestna ulica, odpre za kolesarje, potem, da se uredijo vpadnice v Ljubljano, torej Tržaška, Karlovška, Dolenjska cesta, da se uredita za kolesarje in ko bo to urejeno, bomo lahko rekli, da smo naredili velik korak naprej. Kolesarska ureditev mesta Ljubljane učinkovito povezuje različne predele mesta, obrobje mesta z mestnim jedrom ter številnimi mostovi, mnogimi rezerviranimi za nemotoriziran promet. Stojimo pred Hradeckega mostom, enim od najstarejših litoželeznih mostov v centralni Evropi. Prej je služil motornemu prometu, sedaj pa je izključno namenjen nemotoriziranemu prometu, to se pravi pešcem in kolesarjem, da lahko po čim krajši poti prehajajo iz Krakovskega nasipa na Grudnovo nabrežje in obratno. Kolesarske poti obrobja mesta so pogosto speljane skozi parkovna območja. Kolesarstvo v Ljubljani je prijetna, rekreativna dejavnost, kot tudi zdrav, ekološko varčen način transporta.